Miniserije. Zgodbe tako velike, misteriozne in napete, da se jih ne da povedati v enem večeru. Miniserije. Januarja, vsako soboto in nedeljo ob 20. Kje drugi, kot na Pop TV. Pandorina skrinica. Kaj se zgodi z letalom, ki prevaža smrtonosni virus? Drugo soboto in nedeljo v januarju. Poslednji dom. Mafijska saga po vzoru Botra. Sobota in nedelja, tretji vikend v januarju. In asteroid. Predzadnji vikend v januarju. Pripravite se in ostanite mirni. Leto se je obrnilo in prišel je čas, da vam Pop TV predstavi svoje prve violine.